Fantje so se pozanimali, koliko bi stal ulični fitnes. Ker bi bil precej drag, so se odločili, da ga uredijo kar sami. Zamisel je podprl tudi župan, tako da so iz občinske blagajne prejeli 15 tisočakov za materialne stroške. Kar se tiče gradbenih del, je prišlo v bistvu, so prišli gradbeniki, vse ostalo v bistvu smo pa sami od izkopa do teh železnih konstrukcij, tako da v bistvu vse sami. No. Orodja, za katera so pridobili tudi ustrezen certifikat, so na voljo vsem, ki so stari vsaj 14 let oziroma visoki 140 cm. Zdela so v bistvu vse z lastno težo, se pravi krepiš mišice prsnega koša, bicepsa, tricepsa, za trebušne, hrbet, v bistvu lahko delaš vse. V bistvu delaš na zraku v primerjavi s fitnessom, ki se dela v zaprtem prostoru, pa delaš lahko v bistvu cel let, no, razen če ni nekega minusa ali pa nekega snega. Župana tovrstne zamisli o ureditvi športnih objektov veselijo. Ne samo to, da so naredili vsa orodje, tudi pri gradbenih delih so ves ta pesek, ki je tukaj sami zravnali, uredili in resnično kapa dol. S to pridobitvijo so sicer še nekoliko razširili ponudbo v športnem parku, načrto pa jim tudi v novem letu ne manjka.